Ne, a veste kaj? To je pa vaše potvarjanje tega, kar sem jaz rekel. Kdo je priča? Kdo je priča? Iva, Tamara, se smo slišali. A sem jaz to rekel? Ja, a sem jaz rekel besedo, da ne. Čuto, potrebil ste, da v bracu nikoli ni dal pogled. Ne, jaz sem rekel, da sem šele pre 14 dobil pogled in da sem šele videl, kaj se dogaja. Kaj pre, torej, očitno vam je nekdo skrival to, prostite vlade. Mi smo nezavedeni. Ne pa institucija razčisti od koga. Jaz nikoga ne govorim. Je pa to je vaše napeljevanje. Ne, vi ste zdaj potrdil to. Ne, jaz nisem potrdil. Ja, v redu, pač še vi mislim, jaz nisem potrdil. Od mojih ust niste tega slišali in ni treba potvarjati stvari. Smo, nimamo kaj potvarjati. Očitno vam bivši dekan ni dal nobenega pogleda. 3 dolga leta niste dobili nobenega podatka o tem, kakšno je vaše finančno stanje. To je grozno. To je škandal. Zdaj se pa popolnoma, moram priznati, ko ste mi razsvetlili to situacijo, zdaj se pa popolnoma skrinjali svojo. Jaz se bojim, da se še niste seznanili z njo dobro. Zelo dobro sem se zdaj seznanila, zdaj ste mi pojasnili. No, povejte mi potem, za kakšno situacijo gre. 3 leta ste živeli v temi, kar vam bivši dekan profesor Roda ni dal nobenega pogleda v finančno situacijo, to je grozno. Povejte mi, kdo je bil tisti, ki nas je zavajal? Profesor Roda, kot dekan, kot odgovor. Povejte, komu smo se mi lani in že pred lani midva Sabino osebno obrnila, na katero osebo? In povejte, če veste, na katero osebo smo se... Na profesora Roter, ampak niste, vi ste se obrnili. Povejte mi, če veste, na katero osebo smo se midva že pred enim letom obrnila. Očitno niste na profesora Roter, to je točno tisto, kar ste mi povedal. Ne, lahko vam povem, na katero osebo smo se obrnila. Ja. Ustno. Na gospod direktorico Dragico Bac. Obravnavano. Obravnavano. Ne zanima. Finančne, ampak predvsem znanstvene, akademske. Kdo pa finančne stvari posluje? Kdo pa je to odgovor? Oziroma, kdo to potem ima čez? Upravni odbor in direktorica. In računovodstvo. No, direktorica ima tudi torej pristojnost. Ja. Zdaj, ona je torej za finančno poslovanje odgovorna v tem smislu. Ona ima pregled nad tem. Seveda.